izvedla bom vajo opore na rokah spredaj, se pravi vaje na vseh štirih. Dlani damo pod rameni, kolena damo pod našimi polki. Ramena daleč od ušes, poravnamo hrbtenico in napnemo trebušne mišice. Spodvijamo prste na nogah, smo lepo poravnani. Z izdihom stisnemo cel trebušni steznik, se dvignemo, pazimo, da se ne ukrivimo v ledvenem delu. Z naslednjimi izdihi gremo v izmeničen dvig nog navzgor. In izdih. Stiskamo medenično dno in cel pas. Če vmes vaja vam pretežka, grete lahko s koleni na tla in delate isto. In izdih. Z vsako nogo naredimo še eno ponovitev.